Ohranjanje mednarodnega miru in varnosti je ena od glavnih nalog Varnostnega sveta, enega od šestih najpomembnejših organov Organizacije združenih narodov. Kadar med državami članicami nastane spor, je naloga tega sveta, da ga preuči in za njegovo rešitev določi ukrepe, mirovne operacije ali sankcije. Varnostni svet sestavlja 15 držav članic, 5 je stalnih. To so Združene države Amerike, Francija, Združeno kraljestvo, Ruska federacija in Kitajska. 10 držav pa je tako imenovanih nestalnih članic. To pomeni, da se izmenjujejo. Za čas 2 let jih izvoli Generalna skupščina organizacije, v kateri so predstavniki vseh držav članic. Voli se jih po geografskem načelu, kar pomeni, da so članice razporejene po vsem svetu. Za mesto v Varnostnem svetu se Slovenija poteguje 3. Prvič je sedež dobila, drugič ne. Vzhodnoevropskim državam, med katere spada tudi Slovenija, poleg stalnega sedeža Rusije pripada 1 sedež. Zanj se za naslednji 2 leti poteguje še Belorusija. Za državo mora glasovati 129 članic, da ta dobi mesto v Varnostnem svetu. Naši politiki se že nekaj mesecev sestajajo s številnimi državniki, saj jih želijo prepričati, da bodo njihove države glasovale za Slovenijo. Vsaka od 15 članic Varnostnega sveta ima 1 glas, za sprejem odločitve pa je potrebnih 9. A tu je še ena težava. Da je odločitev sprejeta, mora z njo soglašati tudi vseh 5 stalnih članic. Če se katera izmed njih z odločitvijo ne strinja, lahko vloži tako imenovani veto. S tem prepreči sprejem sklepa in to daje stalnim članicam zelo veliko moč. V preteklosti Organizacija združenih narodov prav zaradi veta stalnih članic ni mogla primerno ukrepati, ko so bili kršeni pravici do miru in varnosti.